prijatelji. Izdimo, sijemo, izdražimo, skupaj karakuli se zgodi. Ja si smo skupaj, ta avantura. Izdimo nikad, firme stimo si. Gremo na grill, yeah! Yeah, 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 yeah! Aztek, kje si no? V današnji epizodi Aztek zbeži in odkrije, da je divjina lahko nevarna in grozljiva. Kaj, če ga ne najdemo? Kaj, če se mu kaj zgodi? Divji konji. Pridite bliže. Pravkar imamo večerjo. Fuj! Tvoja buldiši! Imamo stanke teksaškega čilija. Ah, daj no, Belsk, angry žljaj. Svojo hrano imaš, Angora. Če pa ni dobra. Angora, pujsa, vso si me popackala. Kot naša Angora, si mnogi želijo, da bi imeli nekaj, kar imajo drugi. Fuj, tofu! Kdo je že zličal za čili s tofujem? Angora je pravkar ugotovila, da sosedova trava ni vedno bolj zelena. Isto se je naučil Aztek. Pa Sara tudi, čeprav je trajalo, da sta ugotovila. Dobro ti je šel piafe, Aztek. Zdaj pa poskusiva še stran hode. No, še pirueto v galopu. Dobro, še leteče menjave. Dobro. Lahko sva boljša. Daj no, fant. A Bina in Aztek še delata? Delata že od zgodnjega jutra. Vidiš, kako Aztek stresa glavo? Zdi se mi, da imaš vsega dovolj. Otrujen je in lačen. Hej, ko smo pri lakoti, čas je za kosilo. Lačna sem. Imaš pa res velik tek. Samo pazi, da ne poješ preveč, Aztek. Hej, danes sem garal. Au, dresura je lahko v primerjavi z delom na ranču. Ampak na ranču si vsaj zunaj. Ne pa na jahališču. Ne moti me, da delam, ampak da sem zaprt. Fant, rad bi prosto dirjal. Kar pomisli, sam svoj šef si, delaš, kar hočeš, določaš urnik. Nihče ne dela toliko kot Sara. Že od ranega jutra je tu. Vidu pomaga krotiti divjega mustanga, ki so ga pripeljali včeraj. Sara uživa tukaj. Zanima me, če uživa tudi mustang. Do zdaj je bil vse življenje sam svoj gospodar. Hej, fant! Že v redu. Šš, že dobro, fant. Ja, dobro. Štor sem. Prehiter sem bil in ga prestrašil. Še zmeraj je precej divji. Na, kavboji, ki so ga pripeljali, so ga že malo ukrotili. Naj jo pač še ne pozna, a ne, fant. Ali pa je še zmeraj divji. Hej! Živjo, a nista za stekom že dovolj vadila? Ne, ne, dokler ni popolno. Kaj vi dela zdaj? Trudi se, da bi se mustang navadil nanj. Vid pravi, da ga bo čez kakšen dan že osedlal. Wow, priden fant. Kje si se učil krotiti konje? Lani poleti, ko sem šel k stricu na ranč. Tam sem se. Odkot je prišel ta korenjak? Na državni zemlji zunaj mesta je veliko konj. Toliko, da je premalo pašnikov. Zato je tako suh. V divjini si stradal, kaj ne, fant? Tu in tam pripeljejo mladega konja, ga ukrotijo in odajo. Tega so že uspešno navadili na težo človeka? Kako jim uspe?
Na hrbet mu dajo vrečo žita, da se navadi nositi težo jahača. Res je čudovit. Poglej njegove užige. Oprosti. Halo? O, živjo, mami. Ej, Binč, mi pomagaš prinesti seno in vodo? Prav. A lahko pustim Asteka privezanega? O, ja. Lepo se bosta razumela. Velja, malo se vidiva. Wow. Kaj pa je? Imam razgovor na konjeniški akademiji. To je daleč najboljša konjeniška šola tot okoli. Si se prijavila? Opazili so me na zadnjem mehalnem tekmovanju. Bravo, Sara. To. Vesela? Ja, saj sem. Mislim, konjeniška akademija. Vsak sanja o njej. Mama je, mudi se. Držite pesti. Velja. Wow, res sem vesel za njo. Ampak pogrešal bi jo, če bi šla. Ja, jaz tudi. Greva zdaj po seno? Prav. Kako ti je ime? Fuma. Ej, res ni slabo. Kliče me Astek. No, kako je v divjini? Lepo je. Paseš se, kjer hočeš in kadar hočeš. Ješ divji oves in travo. Ne kupljeno krmo. Čeprav moram priznati, da je pravzaprav dobra. No, kje pa prenočiš? Vsako noč spim v drugem kanjonu pod milim nebom. Nihče ti ne govori, kam in kaj moraš. Razen konja, ki je šef, seveda. Tudi jaz imam šefa. Samo da ni kon. Zadnje čase me zelo priganja. V divjini ni treba delati. Lahko tečeš, kamor hočeš in kadarkoli hočeš. Po drugi strani pa ne dobiš ovsa. Lahko tečeš, kamor hočeš? Res me zanima, kako je. Res je zelo lepo. Veter imaš v grivi. Svoboda! Svoboda? Samo na to mislim. Tudi ti si lahko. Hej, kaj pa počenjaš? Odvezel se bom in oddirel svobodo. Hvala, Puma! Zadnje čase priganjaš Asteka. Sej vem, ampak zdi se mi, da ti čiva na mestu. Vem, da bova boljša, če bova delala. Ne pozabi, obstaja meja, do katere lahko zdrži. Ekipa sta. Nisi njegov šef. O, moj duš, Astek je izginil. Odvezal se je. Ampak še nikoli ni odtaval. Astek, kje si, no? Astek! To je torej to. Akademija. Wow. Wow. Woohoo! Svoboden sem. Delam, kar hočem. Prostost! Ne najdem ga. Nikjer. Jaz tudi ne. In mrači se že. Gotovo ni šel daleč. Gotovo bo prišel nazaj, ko ga zazebe. In zmoči. No, ja, svoboden sem. Na mrazu. Nisem si mislil, da bom pogrešal svoj hlev. Kaj je to? O, utihni. A se tu res ne da spati? Čakaj, vrni se! Družba bi mi prav prišla. Zakaj je Astek zbežal? Res je nesmiselno. Nja. Kdo ve, kaj konjem pade v glavo? Priznaj, mačke smo res edine inteligentne. Pravzaprav so pametnejši pujsi. Pametnejši? Ja, vidim. Je kaj sreče? Na pašniku ni sledu v njem. Utrujen si. Res sem. Sinoči sem slabo spal. Moj oči se vozi po okolici v kombiju in išče Asteka.
Tvoji so obvestili šerifa in policijo in službo za nadzor živali. Naredili smo vse, kar se da. Preveč sem ga gnal, zato je pobegnil. Hej, kaj pa je? Veš, Astek, včeraj popoldne jo je popihal. O ne, Bine, res mi je žal. Kako ti je šlo pa na razgovoru? O tem pozneje, zdaj se raje posvetimo Asteku. Preiskali bomo širše območje. Zajahajmo, se razdelimo v pare in preiščemo vso okolico. Če pomagamo odraslim, ga bomo že našli. Ja! V redu! Pametno! Pozabil sem, saj nimam konja. Zajahaj Sento, jaz bom tu, če bo kaj novega. Hvala, Sara. No, pa gremo v sedlat. Na travnikih mora biti kaj boljšega za podzob. Šmet, svoboda je trdo delo. Že več ur hodim okrog. Wow, poglej to. Živjo. Pravim, živjo. Kako kaj gre? Hej, nov si. Ja, pa sem res. Ime mi je Astek. Živjo, Astek, jaz sem Mesa. Me veseli, Mesa. No, Astek, odkot si? Že vidim, da nisi od tukaj. Ne. A imaš tam, kjer si doma, svojo čeledo? Skoraj. Hej, je tukaj dobrega za podzob? O, ja. Sočna trava, divji ovas in vse mogoče dobrote. Jasno, vedeti moraš, kje iskati, ker ni več toliko hrane kot prej. Astek. Kaj pa hočeš? Ti že nisi naš. Nisi dobrodošel. Ne, Čako. V redu je. Prijazen je. Pojdi nazaj k svoji mami, mali. Bom jaz uredil. Ampak... Pojdi stran, tujec. Že tako je premalo hrane za vse nas. Prav. Pa naj bo. Odhajam. Adio, Mesa. Adio, Astek. Živjo, fan. V redu je. Tvoja prijateljica sem. Pridan. Dobro viš, a ne? Veš, kam je šel Astek, ne? Tudi ti bi šel tja. Halo, mama? Ne hodi. Oprosti, ampak premislila sem si. Nočem iti. Mama, lahko govoriva potem? Vse ti bom razložila. Reciva, da se ne bi znašla. Res mi je zelo žal. Adio. Samo da je konec. Poskusiva narediti korak naprej. Kaj praviš na to? Astek! Hej, Astek! Pokazal ti bom, kje je dobra hrana. Mesa, ne bi smel priti. Raj se vrni. Mesa, nazaj, daj! Mesa, Bell!
za spremembe. Nič ne bo meda. Hvala, Čako. Ampak, kje je mesa? O, tukaj si, prijateljček. Dobro si. Prav. Po tvoji zaslugi. Vsi smo ti hvaležni, ker si rešil našega malega meso. In jaz ti dolgujem opravičilo. In tudi mi, mislim... Jaz te vabim v našo čredo. Wow! Če le ne pozabiš, da sem jaz glavni konj, jasno. Boš ostal? Prosim. No, jaz... Kaj, če ga ne najdemo? Saj ga bomo. Kaj, če se kaj rani? Ne bo se. Kaj, če... Bine, Vid! Sara? Pumo jahaš? Ja. Kako ti zaupa? S Pumo veva, kje ga lahko najdemo. Aztek, čas je, da se odločiš. Se nam boš pridružil? Žal mi je, ne morem. Mislim, hvala za povabilo. Res ste bili vsi zelo prijazni. Še posebej ti, Mesa. Lepo je bilo na odprtih planjavah. No, še kar, ampak pogrešam dom in prijatelje. Povsem te razumem. Z Bogom, Aztek. Hvala še enkrat, Aztek. Lepo, da sem te spoznal, Mesa. Poslušaj, imela sva srečo. Medvedi so hitri. Od zdaj naprej se le drži črede, velja? Velja, obljubim. Adio! Zdaj pa moram samo še najti pot domov. Zakaj pa misliš, da bi Aztek prišel sem med divje mustange? Ker je tu veliko hrane. Dozdeva se mi, da iščemo zaman. Zakaj se ne... Ha? Aztek! Si. Ne morem verjeti. Glej ga, no. Pridi, fant. Počakaj me tukaj. Takoj pridem. No, Puma, te vlečo, da bi zbežal? Se vrnil k svoji čredi in živel svobodno? Ne. Res je zabavno biti sam svoj šef, ampak še bolj zabavno je, če nisi lačen. In veste kaj? Ljudje so prijaznejši, kot sem pričakoval. Ja, res je. Takole, fan, kako je? Dobro ti gre. In lepo se rediš. Hrana ti očitno zelo tekne. Boš preizkusila sedlo, Sara? Kaj praviš, Puma? Že dobro, fant. Super ti gre. Hej, Sara. Nisi nam povedala nič o razgovoru. Ja, kako je bilo? Si sprejeta? Veste, ni mi bilo tako všeč, kot bi rada. Vsi so bili zelo tekmovalni. Mislili so samo na zmage. In tudi s konji so ravnali bolj slabo. Zato staršem sem povedala, kaj mislim. In strinjali so se. Tu bom ostala, kjer imamo vsi radi konje. In drug drugega. Wow! Zelo dobro, Aztek. Fant, vesel sem, da si doma. No, veš kaj, za danes je dovolj. Ne pretiravajva. Aztek, kaj pa je? Bi rad še enkrat ponovil? No, prav, fant, ti si šef. Si lahko predstavljate grivje brez Azteka in Sare? Ne predstavljam si grivjega brez naju? Jaz pa. O,
Angora, ne, pa si ne. Če vprašaš mene, bi se morali znebiti vseh konj in ljudi in ranč bi bil mačje. Mačje? Tudi mene bi spodili. Na, vzamem nazaj, kar sem rekla. Pujsi, ste kar pametni, prav res? Jep, spet je vse lepo po starem, nagrivljen.